V Knezovi sobi Dolenjskega muzeja so nedavno postavili na ogled manjšo arheološko razstavo Ponikve pri Trebnjem, naselbina ob Temenici. Obiskovalci se lahko vsaj do februarja prihodnje leto ogledajo naselbinske najdbe, ki so jih na tem najdišču odkrili med gradnjo Dolenjske avtoceste mimo Trebnjega med letoma 2007 in 2008. Gradivo je bilo že strokovno objavljeno, danes pa predstavljamo izbor tega gradiva, ki je prišlo v trajno hrambo v Dolenjskem muzeju, saj so izkopavanja takrat izvajali zunanji izvajalci, in sicer podjetje Tica Sistemi iz Planine. Gre za naselbinske najdbe iz različnih časovnih obdobij. Ponikve veljajo za prvo najdišče iz časa neolitika na območju Trebnjega. Glede na lončeno in kamnito gradivo, ki je bilo dokumentirano v bivanskih jamah oziroma zemljankah, najdišče datirajo daleč pred našim štetjem. Najstarejše obdobje poselitve na Ponikvah je iz časa mlajše kamene dobe ali iz časa neolitika, to je čas 5. tisočletja pred našim štetjem. Imamo številne dokaze, tako glede lončenih ostankov kot kamnitih orodij, na podlagi katerih vemo, da je bila tukaj manjša naselbina ali manjši zaselek v 5. tisočletju pred našim štetjem. Sledijo skromne sicer poselitve v času bronaste dobe, nato kar nekaj dokazov iz časa rimskega obdobja in ne smemo prezreti čas zgodnega srednjega veka oziroma čas naselitve Slovanov, kar še dodatno osvetljuje podobo Trebnjega z okolico, saj poznamo tudi slovansko grobišče iz Trebnjega. Raziskovalci so naleteli tudi na novejše najdbe. Med 50-70 let nazaj dobili so arheologi ostanke kamnoloma, za katerega vemo, da so uporabljali, iz tega kamnoloma so uporabljali kamen za gradnjo ceste Bratstva in enotnosti konec 50-ih let prejšnjega stoletja. Knezova soba stalne arheološke razstave Dolenjskega muzeja je sicer namenjena občasnim arheološkim razstavam, ki prinašajo nova spoznanja v arheologiji, predstavljajo novo odkrita najdišča ali pa arheološko gradivo iz muzejskih depojev. Poimenovali so jo po prvem arheologu Dolenjskega muzeja Tonetu Knezu. Razstava, ki so jo odprli ob dnevu Dolenjskega muzeja oziroma obletnici njegove ustanovitve, je pomembna tudi za Slovensko arheološko društvo, ki že desetletja sodeluje z muzejem. Je seveda eden od stebrov slovenske institucionalne arheologije že od samega začetka in kustosi arheologi, govorim zdaj, na arheološkem področju, ki so tukaj delali oziroma še delajo, so seveda strokovnjaki, ki so izjemno veliko prispevali k razvoju arheološke vede v Sloveniji in seveda tudi k varstvu in predstavljanju arheološke dediščine v javnosti. Tako da gre za res enega od stebrov slovenskih ustanov. Ne? Še zlasti, ker se nahaja na prostoru, ki je izjemno bogat z najdbami iz bronaste in železne dobe in seveda tudi mesto, če se ne motim, nosi naziv mesto Situl, ravno po arheoloških najdbah. Sodelujemo z ustanovami predvsem na področju promocije dediščine. No, ena takšnih pomembnih promotivnih dejavnosti je ravno podelitev nagrade za življenjsko delo, ki je že več kot 20-krat bila podeljena, ne nujno vsako leto, mogoče se zgodi, da takrat ni ustreznih kandidatur, no kakorkoli že, zadnji nagrajenec, ki je dobil nagrado v letu 2020, je pa ravno kustos Dolenjskega muzeja Borut Križ, dr. Borut Križ, ne, za seveda izjemne zasluge za arheološko raziskovalno in muzejsko dejavnost ravno v Dolenjskem muzeju. Razstavo je sicer popestrila Tamara Korošec z risarsko rekonstrukcijo prizora življenja iz obdobja 5. tisočletja pred našim štetjem.